Jo, kje ste, fok, danes boste skupaj z nama naredili lazanjo, zdaj pa vsemu praštimam tako, da let's go. Bolognese se že dela. Kaj si zdaj naredila? Dala pregrijati pečico na Dala mesto. paketike. Ok, kupili smo dva bešamela, tele testenine za lazanjo in pa sirčka. Tukaj imamo pa že spreman bolognese, lih naredila sva ga, tako da imamo vse, zdaj pa začnimo delati. Pekač spreman, spremički, oljički gor damo. Malo olječki in razporedički Ne, ne, olječki. počakaj. Boš skrpički, razporedički olječki? Ja. Dobrički. Ok, Lahko. ja. Začnemo z bešamelom. Sam mislim, da je najprej te testeninice. Naravno, da je bešamel. Ok, kakor boš rekla, šefica. Zremo na testenine za lasanga. Mal so prekratke, ampak n, p, p. Imamo to vse skupaj. Zrihtiži. Moram jaz po svoje spremeniti, da je po moje pač. Oba. Okay. Zgleda od spodka un mekol lepilo, veš, kaj sprlikovni ali pa nek. Delo in zelo lepo zdaj kao ta. V glavnem, zdaj imamo pokrito celo spodnjo plast in nadaljujemo z šip, bolognezom. Bolognezom. Bolognez. Izvolite. Je že prštiman, je po mojem perfekten. Izvolite. Da vidimo te Okay. spretne roke, kako je zdaj to nanašale. Mogoče ga je malo premalo. Mogoče. Gremo naprej. Zdaj pa malo več ga damo, a ne? Ja. Dobro, to je našim cenjenim gledalcem treba povedati. Hvala vsem, ki gledate. Zelo bom vesel, če lajkate ta video, pa se subskrajbate na moj kanal, če so vam všeč najini kuharski podvigi, ali pa vlogi, ali pa Q&A. Napišite komentar, kaj bi radi videli naprej. Malo me usmerite, kaj se vam zdi boljše, kaj slabše. Ok, naslednji sloj, sirček. Eni to naredijo, eni ne, ampak midva bova dala naslednji sloj, sirček. Enega dajo samo po vrhu. Ma vedno gre sir, Midva to ga je pa dala stvarno tudi malo tako. vmes. Ma vmes ne, vmes Ja. samo. To vi Gorenci, ki ne znaste. Ne znaste, kdo ne znaste tle govoriti? Ne znaste. Ta italijanščina je dosti težka, drugače sem to povedal. No, capito. Ok. Če ste prejšnjo plast jih dajali tako, jih zdaj dajete tako. Daja ste. Ja, da ste, ja. Okej, okay, ta bo zdaj spet malo, jo bomo... Prima vidim. Gospa, kaj če si malo kuhno pospravite, malo imate na šanju. Dej šuti, ono, vem, če ti takoj... Jaz hočem takoj posnet, vem. To je tako na šanju, tako da se ne skeli. Ok. Dobro, tam si malo zaflika, to ni pa nički. Sej vsi verjetno to veste, začneš z bešamelom in pol nalagaš eno plast za drugo. Se pravi, testenine, bešamel, bolognese, sirček in tako v nedogled, dokler ne prideš do vrha svojega pekača in ko prideš do vrha, narediš še zadnji sloj In in zdaj tole ste vam videli pokažem ta zdaj, kako se ga polaganje teh pravilno testenin naredi. za lazanje, v bistvu kaj en Tetris, stari mouse, igraš malo tega sem, tega sem, tega slom, tega narezati, tega to in pa rata takole. In zdaj še zadnji sloj, a ne? In zdaj za zadnjo plast dodamo bešamel Bolognese. v bolognese, pa ker ušla mi je zdaj ta beseda. Dodamo za zadnjo plast dodamo bešamel noter v bolognese in vse skupaj pol prelijemo, kar ostane. Kar ostane, prelijemo čez vse za zadnjo plast in finiširamo z sirčkom. Sirčkom. Ta zadnja plast bo po moje najjača. Ta naredi ono piko na j. Ok, tako kot smo rekli, še zadnja plast, gre samo sirček.
Mi smo naredili 5x bolognese, bešamel pa sir, pa 4 plasti testenin za lazanjo. Z sirčkom tukaj po vrhu ne šparat, ker to naredi na koncu res hudo kusto, pa se tam zapeče. En je šel stov cel in ostali še ful telih platk oziroma testenin za lazanjo, tako da ima še za eno, pa sirček je šel cel, se pravi 200 gramov sira je šlo. Tako da si znate približno predstavljati za tako porcijo, to je za 4 malo manjše lazanjice. Za 4 osebe komand. Ajde recimo. Tukaj še vidite skladiščke bulda krezancev. O. Se ne končajo. Per. Lazanjo! Evo, zdaj damo lazanjo peč za 40 minut na 180 stopin in se pokaževa naprej, ko bo malo zapečena. Voila! In evo ga po 40 minutah. Lazanički. Drugač diši preveč dobro, stari. Strah mi bo to isto, ne tako dobro. Jako, pač glej ti to, stari, zdaj gremo mi to probat. Zdaj pa gremo jaz to probat. Deset v deset, v glavnem. Bomba. O, brutalno, stari, brutalno. Deset od deset, v glavnem, folk. Hvala, kad ste si pogledali video do konca. Sledite mojemu kanalu, če mi še ne, lepo bi bilo. Pa lajkite ta video in se vidimo v naslednjem videu. Čau!